Veselimo se, da ste se lahko odzvali našemu povabilu. Na oddelku za slavistiko Filozofske fakultete Univerze v Ljubljani študentje skupaj z učitelji že vrsto let raziskujemo slovanske kulture. To počnemo v okviru študijskih programov primerjalno slovansko jezikoslovje, hrvaški, srbski in makedonski jezik s književnostmi, češki jezik in književnost, slovaški jezik in književnost, poljski jezik in književnost ter ruski jezik in književnost. Tokrat smo iz bogate zakladnice slovanskih pravljic in pesmi izbrali nekaj tistih, ki se vrtijo okoli sonca. Študenti oddelka za slavistiko jih bomo interpretirali v slovanskih jezikih ter v slovenskem prevodu, ki smo jih ustvarili skupaj z našimi mentori. Zelo nas veseli, da bodo ta večer obogatili tudi naši kolegi iz oddelka za slovenistiko. Pred nami je cela paleta besedil. Pa začnimo kar s prvo. V dveh hrvaških ljudskih pesmih, ki jih bomo najprej slišali, se sonce pojavi kot motiv. In sicer v eni kot motiv neizogibnega minevanja, v drugi pa kot priča kraljevem odvoljenju preprostemu dekletu. V tretji pesmi se sonce pojavi v glavni vlogi. V njej sonce greje siromake, kar je v dneh, ko nas strašijo z recesijo, kar precej aktualna tema. Na koncu sledi še pesem Jureta Kaštelana. Pisana je v duhu ljudske poezije z motivom sonca, ki mu je lahko sončevati, tako kot je nebu nebovati. Sledijo hrvaške ljudske pesmi, Oj ti žalostni človek, Ko sonce opoldan sijalo je, Bog, sonce in siromaki, ter pesem Jureta Kaštelana, Lahko ti je, težko ti je. Oj, ti žalostni človek, zakaj si na svetu? Ti si na svetu, kot rosa je na cvetu. Kot rosa je na cvetu, kot vrtnica na vrtu. Veter tam zapiha, rosica odpihne, sonce če pa greje, vrtnica ovene. Zimica te zlomi, bodica te prebode. Bodica te prebode, smrt te premaga. Od tebe pobegnejo očka in mamica. Očka in mamica, vsa tvoja rodbinica. Bratec in sestrica, vsa tvoja rodbinica. Ne pitaj me, moja stara majko. Tebi trudno ni umrno nisam. Jer ja imam dobra prijatelja, prijatelja Boga velikoga. Nego kad je na pol dana, majko, onda mene na krioce prima. A kada su doba odizanja, ne budi me čim se junak budi, već me gladi rukom po obrazu. Hajde, ustaj moje žarko sunce, da grijemo po svijetu sira. Spustili so ga ogromno stavbo in zaprli železno-betonskimi zidovi. Niti en sam žarek ni utekal. Na svetu je bila tema in milijonar se je veselil, da se mu je posrečila. V temi ne vidi niti Bog. Misli si, da sonca ni več. Jaz pa bom postal nesmrten in nihče mi ne bo kos. A ne bo ostalo le pri soncu, ne, ne. Poprobim tudi vse zvezde z neba in jih shranil v svoje blagajne. Moje bojo, tako kot so moji vrednostni papiri v banki Ego. Ni več daleč čas, ko ne bo ničesar, kar ne bi bilo moje. Kupil bom še gospoda Boga in ga postavil za svojega tajnika. Mlad bom, lep, nesmrten in najbogatejši. Medtem so se ljudje prebudili iz sna. Zelo so se čudili, da sonce še ne sveti. Zbirali so se in kričali. Kje je sonce? Kdo nam ga je vzel? Milijonar je dal prižgati vse svetilke. 100 000 luči je gorelo na vogalih, v kavarnah, barih in kabaretih. V predmestju so svetile 3 žalostne svetilke in v vaseh so iz zaprašenih skril vlekli sveče in se prestrašeno gledali. Prostitutke na ulicah so že omedlevale, saj je noč trajala predolgo. Dokler se ne pozdravim, bo mi sonce izdeloval v žigalice Helios. Kremo proti opeklinam sončin in vse, kar so da. Pribrisan človek lahko, kaj hitro obogati. Ampak kako sem vesel, da se ni tega spomnil še nihče pred menoj. Bogataš je dal odstraniti vse služabnike in odšel k soncu.
Ko je vstopil v ogromno stavbo, je trdno zaklenil in se še prepričal, da stražarji z revolverji in bajoneti dobro čuvajo vse vhode. Ključ je pustil v ključavnici, da mi nihče ne mogel pokukati noter. Začel se je slačiti. Sonce je žgalo. Ah, kako to nebeško greje. Vane vstopa velika moč. Vse, kar je bolnega, bo zgorelo in se pretopilo v čisto kovino. Vam bom očel kot mlad bog. Srečo vseh ljudi bom prenesel nase. Sonce je žgalo. Zelo je vroče. Ampak ne škodi. Ko me vsaj hrbet ne bi bolel. Pa glava. Malo oči. Pa usta. Pa malo v prsih. Noge. Ah, žare ne znosim. Žge me od znotraj in od zunaj. Občutek imam, kot da se odpeljujem. Ne, ne zdržim več. Še trenutek počakam, potem grem. Grem in skočim v mrzlo reko. Našel si bom ljubico iz ledu in jo stopil v svojem naročju. Mlad bom, lep in predvsem nesmrten. Kako sem slaboten. Ubog. Počutim se, kot da bi umiral. Ne, ne zdržim več. Grem. Gol revež z opečenimi tvori in uničenimi očmi je pritekel do vrat. Groza. Razžarjen ključ v ključavnici je navreknil. Sam bog teh vrat ne bi odklenil, pa če bi še tako hotel. Milijonar se je stresel. Njegovo telo se je opognilo kot drevo v buri. Človek, ne moreš prenesti sreče vseh. Še svojim nisi kos. Sonce je žgalo. Milijonar se je zgrudil.